tudi nadaljevala z evropskim prvenstvom, kjer sta bila prva. Torej, to kaže na napredek tega para in zdaj morda največja, najpomembnejša tekma sezone, svetovno prvenstvo. Torej, zdaj gre za boj za prvo mesto, lani druga, premagala sta ju Kitajca, kaj pa letos Rusa sta za zdaj v boljšem izhodiščnem položaju, saj sta bila prva po kratkem programu. Cotton Club pa glasba. Sta zagotovo prevzela prvo mesto. Čeprav nista bila tako superiorna kot v kratkem programu,
hitrosti nista imela takšne kot ponavadi. In zdaj lepa priložnost za Kitajca, da znova prideta na najvišje mesto. Drobna težavica pri Tolupu ga Maksim, ki je mimo grede v nedeljo dopolnil 26 let, ni uspel narediti. Sicer pa videli smo izredno visoko odločen, energičen trojni twist, pa vržen trojni Rydberger, pa trojni Salchow. Tipične dvige njune. Prvaka Evrope zadnji dve leti, vice prvaka sveta lani. Ali se bosta tudi tokrat morala zadovoljiti z drugim mestom? Skupaj sta od leta 96. Koreograf tega nastopa pa Giuseppe Arena, znan Italijan, ki je prej delal tudi za Filipa Candeloro in mnoge druge. Trojni Salchow. Začetni skok, potem se je nadaljevalo s trojnim twistom. Res izredno visoko odločen, energičen skok, lahko rečemo. Priprava na Rydberger, vržen trojni Rydberger. Doskok izvrsten. Brez težav za Tatjano. Tule pa še skok drug ob drugem, trojni Tolup. In v nadaljevanju. No, tule ste videli težave, le enojnega je naredil Maksim, Tatjana pa uspela narediti dvojnega. Lahko pričakujemo visoke ocene, tehnično zahteven program, dobra koreografija. Tiste malenkosti, ki jih omenjamo, seveda niso tako pomembne, da bi bile ocene nižje pri teh najboljših parih, vendar pa so tudi sestavni delček tako kot drugih nastopov. 5-6 do 5-8, torej še ostaja prostora, 5-9, tule nismo videli. Tudi 6-0 še na tem prvenstvu za zdaj jo je prejel le Plušenko, in sicer v kvalifikacijah prvi za izvedbo. No in za izvedbo tudi tu više ocene 5-8 do 5-9, trikrat.